meču doslej 13 tekmovalcev na strelišče prihaja tudi Rus Andrej Makovejev za svoj drugi strelski nastop. Tudi Makovejev. Na strelišču pa številka 7. Odlično! V strelski poziciji, super. Ja, še en prekrasen transparent, ki smo ga videli že med publiko. Dejmo Bauer, ej ti, fertik si, ko Slovenste prehiti, bravo. Dajte za ponos katoslovni šoli Naklo, super. Hvala šola Pucenci, hvala tudi za sredinsko fotografijo, odlično ste izdelili, kar nekaj truda seveda je bilo potrebnega, kombinacija risanja. Prislužila osnovna šola Naklo. Vabim na oder predstavnika osnovne šole, da prevzame nagrado. Just finishing in part. Or if you could do some style, eh?